te klipsne odpnemo, voz zablokiramo, na dveh kolesih sta blokade in že dobimo krasno delovno ploščo za sestavljanje elementov, za vrtanje, za kar in recimo, mogoče sestavljene elemente s tem vozom tudi lahko odpeljamo na odlagališče. Uporabno pa je tudi recimo pri brusilkah, recimo za mizo, za brusilko, da nam komadi ne letejo po tleh, recimo če sami brusimo. Lahko se tudi uporablja pri spajanju furnirja in sploh mizarji že vedo. Zakaj? To je to. Kadar pa ga ne uporabljamo, nam pa zasede tudi zelo malo prostora, kajti v temole položaju zasede kakih 60x90 cm. Da na kratko še opišemo detajle. Za dvig iverke od tal imamo tu z nogo odpnemo klipsno, se približamo in s pritiskom iverno ploščo dvignemo. Ni nujno, da je to samo ena, da se peljati naenkrat tudi 2 do 3 iverne plošče, recimo to prije upoštev za prevoz ne na sekular, ampak na odlagališče. Zopet za odlaganje, recimo isto, samo odpnemo. In ker če tega ne poravnamo, miza nima ravne površine. Zato, kar rabimo ponk, ta mora biti nujno odpeta. Zdaj za dviganje odpnemo tega, za nagibanje to ročico. Ta del za odvzemanje iverke je tudi čisto enostaven, se pripenja in zapenja. Edino mogoče tukaj preverjati, da je res dober zapet, da se ne bi to, recimo, da bi bilo samo malo zataknjeno, recimo, da bi prišlo do padca iverke. Sama obremenitev, recimo, za prevoz pa ni problematična, ker iverna plošča ne sega čez kolesa. Če bi segala čez, bi bilo nevarnost padca, tako pa je zadeva stabilna. Mislim, da je pa treba biti pozoren, da se ne zatakne v kam, da bi to padlo, ampak je zadeva res stabilna.